Kakšno škodo povzročajo gospodarstvo ponaredke v Sloveniji? Natančen podatek za Slovenijo nimamo, ocenjuje se pa na evropskem nivoju izgubo približno 200 tisoč delovnih mest. In celoten delež gospodarstva, ki naj bi ga predstavljali ponaredki v regiji Evropi, Bližnjega vzhoda in Afrike, naj bi dosegal 8%, kar je ogromno. Kakšni izdelki se najpogosteje ponarejajo? Gre za tehnične izdelke, oblačila? Zadnje čase se ponarejajo več ali manj vsi izdelki. Predvsem tisti izdelki, s katerimi se lahko veliko zasluži. Se pravi, tehnični izdelki, oblačila, modne dodatke, vsi že poznamo, ponarejene ure in tako dalje. Seveda je razlika do neke mere, če se recimo ponaredek kupi po zelo simbolični ceni ali ponaredek po polni ceni s tem, da je kupec prepričan, da je kupil original. Kako pa se boriti proti ponarejevanju? Kaj se lahko stori? V bistvu izobraževanje, osveščanje ljudi in seveda sodelovanje z organi pregona. V primeru, da kupi normalen uporabnik ponaredek, kdo je v bistvu prekrško, kdo je kriv za to, da se ti ponaredki tak širijo, bom rekel, kupci ali v bistvu mestni člen prodajalci, ki jih prodajajo? Pogosto se ne ve, kje iskati krivca, definitivno ne v kupcu. Kupec praviloma ni krivec. Bodi si prodajalec, bodi si njegov dobavitelj ali celo dobavitelj pred njim. V bistvu tisti, ki namensko proizvajajo to vrstne proizvode z namenom čim večjega zaslužka. Kako pa se v bistvu res boriti proti ponarejevanju? Kdo mora biti tisti, ki to zadeve vodi, sproži? Recimo na zakonskem nivoju vsekakor državni organi. Seveda pa vsak uporabnik, kolikor ima sum na ponaredek, lahko kaj stori za to. Kaj se mora zgoditi, da se bo stanje na področju ponarejevanja izboljšalo? To je popolnoma moje osebno mnenje. V razvitih državah je ponarejanje bistveno manj kot recimo v tako imenovanih nerazvitih oziroma državah v razvoju. In dejansko ne moremo preprečiti, nikoli ne bomo mogli, lahko pa osveščamo ljudi, izobražujemo ljudi in nudimo pomoč. To pa je tudi to.